da sam članica Pozitivne Slovenije. Tri dni so me mnogi izmed vas, pa tudi številni drugi, spraševali, ali nam bo uspelo, ali bo šlo. Nam je uspelo. Mi smo namreč naravni zmagovalci. Zakaj? Zato, ker smo v sedmih tednih, kot je povedal naš predsednik, na svojo stran, s svojimi vrednotami, s svojim programom, s svojimi idejami, uspeli pridobiti 315 tisoč državljank in državljanov. In to je šele začetek. Mi ne moremo biti poraženci. Zakaj ne? Zato, ker smo v kampanjo vstopili iskreno. Zato, ker smo v pogajanja v koaliciji vstopili iskreno. Zato, ker lahko danes vsakomor izmed vas, vsakomor izmed državljank in državljanov pogledamo v oči in stisnemo roko. In ponosni smo, da smo dosegli takšen rezultat, da zastopamo takšno držo, da smo iskreni. In zaradi politikanskih namenov se ne bomo spreminjali. Mi ne moremo biti drugačni, takšni pač smo. In kot je dejal naš predsednik, morda smo res napaka v sistemu, ampak gradimo na zavedanju, da se gremo politiko zaradi dobrobiti države in ne zaradi lastne stranke in funkcij. To se mi zdi najpomembnejše. In res je, pred pol leta so številni, ki še danes sedijo v parlamentu, začeli gojiti idejo o predčasnih volitvah. Govorili so o novih obrazih, o svežini, o novih prijemih, o novih vrednotah. Ko so se zgodile predčasne volitve, so ti isti ljudje dejali, da izidov predčasnih volitev pravzaprav ne priznavajo. Slovenkam in Slovencem so sporočili, da ne razumejo osnov demokracije, da ne želijo razumeti, da je zmagala Pozitivna Slovenija. In vse to, kar se dogaja v teh dneh, niso nič drugega kot pobalinska politična preigravanja. Mi bomo ostali zvesti sami sebi, zvesti voljivkam in voljivcem in jaz sem prepričana, da smo šele začeli. Začeli pa smo na dobrih temeljih. Temelji, ki jih danes postavljajo nekateri, ko gradijo novo vlado, ko gradijo koalicijo, ko gradijo temelje slovenske prihodnosti, so trhli temelji. Mi gradimo na pozitivnosti, na iskrenosti, na pravih vrednotah in samo ti temelji so tisti, iz katerih lahko nastane nekaj mogočnega. Mogočnega v smislu stranke, ki bo največja stranka, stranke, ki bo imela članice in člani, ki bodo vanjo verjeli vsak dan, ki se bodo zanjo borili in to so temelji nečesa, kar si Slovenija zasluži. Prepričana sem, da si Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani zaslužijo stranko, kot je Pozitivna Slovenija. In jaz iskreno, kot nova članica, v to stranko verjamem. In še, tako ne bom zadolga, zadnji sem slišala zelo dobro opasko o pogajanjih in o pogajalcih, ki se te dni tako zelo iskreno in trdo pogajajo. Nekdo mi je rekel, ti me spominjajo na trgovce s konji, ta bi ti prodal še škrbastega konja.